tretja zapored Slovenije in seveda veselje v našem taboru. Sedaj pa Peter Prevc. Ogromno prednost ima pred Jurijem, 19 točk in 2 desetinki. Ali je tole priložnost za nov svetovni rekord? Prav gotovo ima vse možnosti Peter Prevc. Ali bo tvegal skok v popolno v dno letalnice? Daleč visoko je prišel na letalnico, še leti odlično. To je zmaga Petra Prevca. Mislim, da tam okrog 237 metrov ni šlo do rekordne daljave. 5x20 ocena. Bravo, bravo, Peter Prevc. To je, mislim, da najboljši skok v zgodovini smučarskih poletov. 5x20 je dobil, lahko rečem, nekaj neverjetnega. Fantastičen dosežek Petra Prevca, ki je tako dosegel svojo 6. zmago v svetovnem pokalu in zmanjšal razliko do Severina Freunda, sedaj na znosnih 44 točk, če bo tudi jutri takšen razplet kot danes, oziroma po jutrišnjem, se lahko zgodi, da bo Peter Prevc zmagovalec svetovnega pokala. Torej, 5x20 je dobil, boljših ocen se ne da dobiti v tem športu. In Peter Prevc je pomaknil, če lahko rečem, standarde letenja na smučeh za stopničko višje. Poglejmo, Vignere roke, dvojna zmaga Slovenije. Prvi torej Peter Prevc Slovenija, drugi Jurij Tepeš in na tretjem mestu Štefan Kraft. Ja, lepšega dni v planici si res ne moramo predstavljati. Prevc 16,6 točke pred Tepežem, tretji Kraft, četrti Freund, peti Kasaji, potem pa deseti Semenič.